Skriti veselov vrt se je v soju praznične decembrske osvetljave še zadnjič prelevil v poligon za okušanje vina ter vseh vrst umetnosti, tako vizualnih kot tudi glasbenih. Tokrat je Mira Šemič izvabila resnico tudi iz gostitelja pogovornih večerov, gospoda Aleša Sedmaka, ki je pred kratkim praznoval svojo 8. Obletnico predsedovanja Zvezi društev likovnih umetnikov Slovenije. Torej je bilo kar nekaj razlogov za degustiranje in okušanje ekskluzivnih vinskih kapljic, ki jih je kot vedno predstavila Lidlova vinska strokovnjakinja. Teklo je vino, tekli so pogovori in z lučkami v očeh se je obujalo najlepše spomine vseh vinsko-kulturnih degustacij iztekajočega se leta. Oh ne, resnice bomo odkrivali še naprej in upam tudi naslednje leta. Ker ti večeri so se pokazali res lepi, topli, malo drugačni in mislim, da smo dodali ta kanček kulture. Vino je kultura in vizualna kultura, glasba, vse smo združili v teh večerih, ker vsi, ki so prišli tudi na lep kozarc vina, so pogledali razstavo, pogledali slike, skulpture. Mislim, da drugačen pristop in združevanje vseh kultur, da je to bilo pravo. Sigurno smo združevali, sigurno smo v bistvu razširili polje dogajanja in pritegnili tudi ljudi, ki jih morda prej ni bilo. Absolutno so pozitivni premiki in jaz mislim, da to je prava formula. A kljub toplim nostalgičnim občutkom se je treba ozreti v prihodnost in si privoščiti kakšno željo? Želja. Mogoče, da še razširimo spoznanje o dobrem kvalitetnem vinu, ker ga v Sloveniji imamo ogromno. Jaz sem si zastavil nek program. Zdaj, ta program se je malo zavlekel in nekako imam občutek, da se bo v naslednjem letu te stvari realizirali. Se pravi, da je ta Zveza društev slovenskih likovnih umetnikov postane dejansko stanovska, strokovna, poklicna organizacija z vsemi kompetencami in z možnostjo, da dejansko upravlja v bistvu tiste naloge in ustvarja pogoje likovnim ustvarjalcem v tem prostoru. Ali pa se obvezati s kakšno novoletno zaobljubo? Mogoče, da še več delam in da še bolj propagiram vino in kulturo pitja vina, ker je dobro absolutno za vse, za zdravje, za možgane, za kreativnost, za smeh in veselje, ker vino vedno pijemo s prijatelji. Moja zaobljuba pa v bistvu bi jo lahko definiral v dveh zadevah. Eno je to, da speljem to zadevo do konca, to, kar sem zastavil, je pa še moja osebna. Ne? Upam, da bom našel več časa z delom v svojem ateljeju. Dejstvo je, da je bilo in tudi v prihodnje bo lepo z Miro Šemič in njenimi nad vse zanimivimi večernimi gosti, ki nam širijo duha in bogatijo prijetna druženja.